Zračunati moramo integral sledeče trigonometrične funkcije. Kadarkoli se ukvarjamo s trigonometričnimi funkcijami, dajmo imeti v glavi formulo sinus kvadrat x plus kosinus kvadrat x je enako 1. In tukaj lahko vidimo, da lahko mi tole, kar je v števcu, zamenjamo z neko obliko te formule. In sicer sinus, če nesemo mi enko na drugo stran, pa kosinus kvadrat na drugo stran, dobimo sinus kvadrat x minus 1 je minus kosinus kvadrat x. Tako da v tem primeru lahko tole poenostavimo na minus kosinus kvadrat x, ulomljeno sinus kvadrat x krat kosinus kvadrat x. Pokrajšata se kosinusa, se pravi tole se pokrajša, in nam ostane 1, oziroma minus 1 ulomljeno sinus kvadrat x. Ta minusa ne bi lahko pisal tudi tukaj pred ulomek. Pogledamo v našo tabelo integralov in vidimo, da je to potem minus kot tangens x, ampak ker imamo mi minus tukaj, je to minus, dva minusa nam data plus. Na to moramo biti pozorni v tem primeru. Se pravi, imamo kotangens x plus c.